Spoštovani, v Gibanju Naprej se zavzemamo za uvedbo cerkvenega davka. Ker smo že pred časom vložili v Državni zbor peticijo s 5700 podpisi, danes nadaljujemo boj proti RKC za neupravičeno vrnitev cerkvenih gozdov Republiki Sloveniji. V Gibanju Naprej vam bomo osvežili spomin, kako so potekala vsa dejanja od leta 1858. No, pa začnimo. Rimskokatoliška cerkev RKC je gozdove prodala že v 19. stoletju, natančneje leta 1858. Takrat je cerkev s soglasjem papeža Pija IX. Prodala obsežne gozdove, vključno z gozdovi okoli Bleda in Bohidja, jeseniškim Fužinarjem. Ti so kasneje prodali Krajinski industrijski družbi, ki so jo leta 1895 zaradi gospodarskih težav podržavili. Če povzamemo ključne točke zgodovine. Leta 1858 je RKC prodala veliko gozdnega posestva, med drugim v Triglavskem narodnem parku jeseniškim Fužinarjem. Pozneje so ti gozdovi prešli v državno last preko podražitve v 19. stoletju, preden je prišlo do poznejših nacionalizacijskih postopkov po letu 1991. Po slovenski osamosvojitvi po letu 1991 je država zaradi zakona o denacionalizaciji del teh gozdov vrnila RKC, čeprav so bili že stoletja prej prodani. To je sprožilo številna vprašanja. Zakaj je to danes sporno? Po letu 1991 so bili v postopkih denacionalizacije nekateri gozdovi vrnjeni RKC. Kritiki opozarjajo, da je Krajinski verski sklad državni, da RKC teh gozdov ni imela v lasti leta 1945. Zato naj bi izpolnjevala pogojev za denacionalizacijo. To je eden najbolj spornih primerov denacionalizacije v Sloveniji. Pravna kvalifikacija Krajinskega verskega sklada. Kritiki opozarjajo, sklad je bil državni, zato RKC ni mogla biti lastnica. Posledično ni upravičenka do denacionalizacije. Sodišča pa so enostavno poenostavljali vse. Sklad je bil poseben javnopravni subjekt, ustanovljen izključno za verske namene. Cerkev je bila njegov dejanski in trajni uporabnik. Zato so sodišča presodila, da gre za funkcionalno cerkveno premoženje, četudi formalno ni bilo pisano kot last Rimskokatoliške cerkve. Kaj je bil Krajinski verski sklad? Nastal je v času reform cesarja Jožefa II. Okoli 1782 do 1787. Vanj so bile prenesene zemlje, gozdovi in premoženje ukinjenih samostanov. Ni bil last Rimskokatoliške cerkve, ampak državni deželni sklad. Namen je bil financiranje župnij, plače duhovnikov, vzdrževanje cerkva, šolstvo in kreativne dejavnosti. Cerkev je bila uporabnik sredstev, ne pa lastnik sklada. Po letu 1945 so bili gozdovi nacionalizirani in preneseni v družbeno oziroma državno last. Po osamosvojitvi Republike Slovenije je bil ustanovljen Sklad kmetijskih zemljišč in gozdov Republike Slovenije, ki upravlja z državnimi gozdovi. Ob tem se utemeljeno postavlja vprašanje, ali so bili v postopkih denacionalizacije vrnjeni izključno tisti gozdovi, ki so bili ob podržavljanju dejansko še v lasti cerkvenih subjektov, ali pa so bili v posameznih primerih vrnjeni tudi gozdovi, ki so že pred tem bili zakonito odtujeni oziroma prodani.
Vkolikor slednje drži, bi to pomenilo, da vračanje ni bilo izvedeno s načelom pravne države in dejanskega lastništva, temveč na podlagi nepopolnega in pomanjkljivo preverjenega zgodovinskega stanja. Zato Gibanje Naprej predlaga, da se ponovno preverijo posamezni postopki vračanja gozdov, da se dosledno upošteva dejansko lastništvo ob trenutku nacionalizacije, ter da v primeru ugotavljenih nepravilnosti ustrezno ukrepa. Menim, da je v interesu države in javnega dobra, da se vprašanje lastništva naravnih virov in urejanja transparentno, pravično in na podlagi preverjenih dejstev tudi uresniči. Spoštovani, v Gibanju Naprej z AZAS-om na pristojne organe Republike Slovenije naslavljamo zahtevo za uvedbo parlamentarne preiskave ter pobudo za celovito pravno in revizijsko presojo postopkov vračanja državnih gozdov Rimskokatoliški cerkvi, izvedenih v okviru denacionalizacije v začetku 90. let, zlasti v času vlade Lojzeta Peterleta 1992. Glede na obseg prenesenega premoženja ter dolgoročne posledice za upravljanje naravnega bogastva Republike Slovenije ocenjujemo, da obstaja utemeljen javni interes in sum, da vsi postopki niso bili izvedeni v skladu z veljavno zakonodajo in ustavnimi načeli. Opozarjamo na okvir. Zakon o denacionalizaciji, Uradni list Republike Slovenije številka 27/91 s spremembami, 14. člen Ustave Republike Slovenije enakost pred zakonom, 124. člen Ustave Republike Slovenije načelo zakonitosti, 70. člen Ustave Republike Slovenije naravna bogastva, načelna varstva javnega interesa in transparentnega upravljanja državnega premoženja. Na tej podlagi zahtevamo: prvič, uvedbo parlamentarne preiskave z namenom ugotovitve politične in sistemske odgovornosti. Drugič, izvedbo neodvisne revizije vseh postopkov vračanja gozdov. Tretjič, celovit pravni pregled posameznih odločitev. Četrtič, ugotavljanje morebitnih nepravilnosti ali nezakonitih ravnanj. Petič, javno objavo vseh ključnih ugotovitev. Šestič, sprožitev ustreznih postopkov v primeru ugotovljenih nepravilnosti. V primeru neukrepanja si pridružujemo pravico do nadaljnjih pravnih korakov, vključno z upravnimi in sodnimi postopki ter pobudami za ustavno presojo.